lepo pozdravljeni, dragi ljubitelji in ljubiteljice futsala. Tokratna oddaja bo nekaj posebnega. Pred vrati je začetek evropskega prvenstva. Pospremili smo reprezentanco v zadnjem mesecu priprav, aktivnosti je bilo ogromno. Obujali bomo spomine na preteklost v naši klasični rubriki v tem tednu. Govora pa bo tudi o tem, kako smo se prvič prebili na evropsko prvenstvo. Ne bi bilo pa prav, če bi domači futsal postavili na stranski tir, zato začenjamo z drugo ligo, ki za razliko od prve ni počivala. Igral se je 12. krog. Stripi je z golom prednosti dobil tekmo v Velikih Laščah. Presenečenje kroga so pripravili Kurenti s 3 točkami v Novi Gorici. Dlan Logatec je spet proti 2 premagal Ekstrem. Remi smo videli v Zagorju, Kebel pa se je mučil več, kot je bilo pričakovano proti Miklavž TBS-tim 24. Na lestvici ima zdaj Stripi že 2 zmagi prednosti pred Gorico. Tomaž Šicbar je tretji, takoj za njim pa najdemo Velike Lašče. Mlinše so 5. z 20 točkami. Dlan Logatec, Hiša Daril Ptuj in Kebel imajo 13 točk in vse 3 ekipe so preskočile Ekstrem. Na zadnjem mestu je Miklavž TBS-tim 24. Z novo okrepitvijo nekdanjim reprezentantom Miho Osojnikom je Gorica pričakala Hišo Daril Ptuj. Gostje so začeli sanjsko, prvi polčas so končali z 2 goloma prednosti. Neučinkovita igra gostiteljev se je nadaljevala. Zadevali so le igralci z najstarejšega slovenskega mesta. Krajnc in Lavrenčič sta višala prednost. Goranovič in Kikel sta poskusila Gorico vrniti v igro. Lavrenčič pa jim je z golom za 5-2 spet vzel poguma. Goričani zdaj niso imeli kaj veliko izgubiti. S 3 zadetki v 2 minutah so prišli na 5-5 in nadaljevali z vratarjem v polju. Poteza se ni obrestovala. Kranj se je odlično znašel z težkega položaja. Za Hišo Daril Ptuj je to druga zmaga v gosteh, Gorica pa izgublja stik z vrhom razpredelnice. Edini remi kroga je bil v Zagorju, na koncu je bilo 2-2, čeprav so igralci Mlinš zadeli kar 3-krat. Povša je dosegel še svoj 3. gol v letošnjem prvenstvu. Na 1-1 je z avtogolom v 5. minuti nadaljevanja rezultat postavil Močnik Guna. Še v isti minuti 25 je Lipovšek poskrbel za veselje v domači dvorani. Da pa ne eni, ne drugi ne bi odnesli 3 točk, je zasluga Matjašiča. Član Tomaž Šicbara je izenačil v izdihljajih tekme. Toliko o klubskem futsalu, zdaj pa k reprezentanci. Za uvod spoznajmo selektorjev izbor naših 14 fantov, za katere bomo stiskali pesti v Stožicah. We'll be right back.
Reprezentanca je priprave na Evropsko prvenstvo začela v Mariboru, ko so se fantje preselili v Ljubljano, pa je bil čas tudi za nekoliko drugačne aktivnosti. Bolj kot se bliža Evropsko prvenstvo v futsalu, več je aktivnosti in dogodkov, ki napovedujejo največjo letošnjo športno prireditev v Sloveniji. Eden od odmevnejših je bil odprtje športnega centra Baza v Štepanskem naselju, ki bo ne nazadnje tudi z imenom eno od prizorišč letošnjega prvenstva, saj bo glavna trening baza za sodelujoče reprezentance. Izbor imena ima sicer korenine druge, kot pojasnuje eden od soavtorjev projekta Bojan Jokić. Baza, mi izhajamo iz ene baze, iz enih samih začetkov, ko smo bili stari 6 let, ko smo se podili za žogo, mogoče nismo imeli takih pogojev, ampak zato smo si želeli, da imajo naslednje generacije boljše pogoje. Ljubljana potrebuje, je potrebovala tako dvorano in da bo čim več ljudi se vključilo v šport. Ena želja mi je bilo odprta ta projekt bazo. Nismo presrečni, jaz sem danes prišel in na dopust in sem videl dvorano, ki je končana, srce je začel biti, tako da res enkrat občutek. Na parketu dvorane in tudi okrog njega veliko znanih obrazov, predvsem seveda iz nogometnih vrst. Nenazadnje so mnogi tudi reprezentantje prvi stik žogo doživeli na malo nogometnem igrišču. Jaz sem en ljubitelj malega nogometa in na povabilo Boštjana i Bojana sem se rad odzovu in jaz mislim, da vsekako je ena velika prioritet za te fante, ki začenjajo igrati nogomet. Gosti odprtja so bili tudi člani naše futsal reprezentance, ki so razdeljeni med več ekip, sami preizkusili novo pridobitev. Prvi vtisi so super, nova dvorana, parket je pravi, tako da mislim, da so pogoji izpolnjeni. Svaka čast Cesarju in Jokiću za ta projekt in upam, da bo čim več otrok se začelo baviti športom, pa da ustvarjam čim več novih reprezentantov. Vsi, ki jo bojo koristili, bojo imeli nekaj od tega, ali bojo to mlade selekcije, ali pa tudi starejši veterani, tako da mi to podpiramo in vesel sem, da smo danes na otvoriti tega objekta. V katerem bodo torej našli mesto vsi, ki jih privlači športno udejstovanje. Morda bodo prav na tem parketu naredili prve odločilne korake tudi bodoči futsal reprezentanti. Evropsko prvenstvo bo zagotovo pomembna tovrstna vzpodbuda. Prizor je na prvi pogled običajen. V hotelskih kuhinjah je v času priprave kosila vedno zelo živahno. Tudi gneča okrog štedilnikov ni nič nevsakdanjega. Ampak v kuhinji hotela Avstrija Trent je vendarle nekaj drugače. Se vam zdi, da so obrazi pod kuharskimi kapami nekam znani? Seveda ste jih prepoznali. To so fantje iz naše futsal reprezentance, ki so začetek januarskih priprav na bližajoče se Evropsko prvenstvo popestrili združenjem z novinarji, kateremu so dali poseben pečat, saj so sami pripravili kosilo. Telečji steak, mislim, da bo na posteljici iz rukole, malo rožnat. Polnozrnate peresnike v paradižnike v omaki. Popečene pinjole, pa tam sva z mojstrom malo popražili zelenjavo. Mislim, da je to zdrava hrana za naš športnike, tako da upam, da se bomo dobro najedeli. Stvar je utečena že, smo utečeni, pač ve se, kaj dela, vsak dela svoje delo in na koncu pač je tu končni izdelek. Večina fantov torej pravi, da se znajde tudi v kuhinji, kjer je, podobno kot na igrišču, prav tako zelo dobrodošel kanček kreativnosti. Recept ali, če hočete, taktika sta le osnova. Če je žena zasedena, tudi jaz kaj skuham, tako da ni mi neki novega, da bi rekel ne, skr dobro znajdem v kuhinji. So pa nekateri priznali, da je bila to vrstna izkušnja vendarle malce nevsakdanja. Do zdaj sem mislil, da ni zame, zdaj pa vidim, da res ni zame. Kaj? pa vem. Premal sem probal, da bi me kaj ratel. Pričakovali bi, da je selektor tudi v kuhinji bedel nad svojimi varovanci, a jim je tokrat dal proste roke in bil strokovnim štabom v vlogi gosta. Sami ste lahko okusili, kaj so skuhali, mislim, da je bilo zelo okusili, tako da en lep dogodek. In kaj pravijo tisti, katerim je bil namenjen? V bistvu je bilo videti, kada se nekako domač počuti, nekateri so kar prijeli za kuhovnice, je bilo v bistvu zelo sproščeno. No, hrano je bilo dobro in zelo dobri ljudi, dobra družba in lepo, ja, v redu. So se vsi malo pozabavali in dodatna reklama, ne, za nogometu bomo, da bo uspel, da bo imel čim bolj bučno podporo. V vseh pogledih sproščen, zanimiv in tudi malce neobičajen začetek januarskih reprezentančnih priprav na največji letošnji športni dogodek v Sloveniji. S pravim receptom in z dovolj kreativnosti lahko seveda zadovolji tudi najzahtevnejše okuse navijačev.
Zadnja faza priprav je potekala v klasičnih bazah, predvsem v Laškem, ki se je že nekajkrat izkazalo za naše srečno mesto v boju za velika tekmovanja. A prvič smo se na evropsko prvenstvo prebili daleč od doma, na Nizozemskem. Mesto Sittard ima približno 50 tisoč prebivalcev. Na jugu Nizozemske se je pisala prva slovenska futsal zgodba o uspehu. Potem, ko so naši ugnali Grčijo z gladkih 6-0, so se v drugem krogu srečali z Armenijo. Nasprotniki so v prvem krogu izgubili z Nizozemsko in so imeli majhne možnosti za napredovanje. Čeprav so naši imeli kar nekaj priložnosti, je v prvem delu padel le en gol. Armenskega vratarja je premagal Mile Simeunovič. Počitek je bolje del Slovencem, ki so vknjižili še dodatna dva zadetka. Kos in Džafič sta zagotovila drugi par treh točk. Turnir smo zaključili še zmago proti Nizozemski, čakala nas je pot na evropsko prvenstvo. Leto kasneje na jugu Italije. Zadnja, tretja tekma evropskega prvenstva s Čehi je bila najslabša. Ruse pa so naši pošteno namučili. Na odmor so nasprotniki šli z golom prednosti, potem pa skorajšnja senzacija. Horvat je dosegel dva gola, enega pa Džafić. Kljub vsemu pa so Rusi zmagali 3-4. Tesen poraz, tako kot je bil tesen tudi na uvodni tekmi z domačimi, polna dvorana v Anversi, Italijani so se pošteno mučili, gol Džafića jih je prestrašil. Na koncu pa vseeno zmaga Azzurrov. 11 let smo čakali na sladko maščevanje in prvo zmago na evropskih prvenstvih. V Belgiji je naposled padla prav Italija, kasnejši prvak stare celine. Z uvrstitvijo v izločilne boje pa so varovanci selektorja Dobovičnika zapisali trenutno največji uspeh futsal reprezentance. Zgodba o uspehu torej v preteklosti pa se je v tem tednu zgodilo še nekaj zgodovinskih utrinkov. Sprehod skozi dogodke, ki so se v preteklosti odvili na ta teden, pričenjamo kar na domačih parketih. 26. januarja leta 2008 sta se Dobovec in Sevnica srečala v enem najzanimivejših derbijev vzhoda Slovenije. Po 3 minutah so se že veselili domačini, za Dobovec je zadel Ivan Firer, ki je bil na koncu tudi najbolj zaslužen za zmago. Drobne je izenačil, nato pa so današnji kozli zbežali na 3 gole prednosti. Stres, Gašparič in še enkrat Firer so bili strelci. V napeti končnici so se Sevničani skoraj vrnili in malo jim je manjkalo, da bi prišli do točke. 7 minut pred koncem je bil znova uspešen Drobne, gol za končni minimalni poraz pa je 5 minut pred zaključno sireno vknjižil sicer občasni reprezentant Matej Kurnik. Januar 2010, Budimpešta. Slovenija se je prebila na svoje drugo evropsko prvenstvo. Prva tekma je na nasprotno stran postavila močno Rusijo. Edini zadetek za naše pa je dosegel Kristjan Čujec. To je bil za večkratnega dobitnika slovenske zlate žoge prvi gol na evropskih prvenstvih. Lepše spomine bomo imeli na 30. januar leta 2005. Svoj krst v dresu reprezentance je doživel zdajšnji kapetan in rekorder po številu nastopov Igor Osredkar. Na nasprotni strani je stala Nizozemska, ki se je izkazala kot precej trd oreh.
Na obali so bili varovanci selektorja Darka Križmana, boljši 4-2, za naše so zadeli Simič, Simeunovič, Ručna in legenda obalnega nogometa Lakoseljac. Skoraj natanko, 9 let kasneje, pa smo imeli še en debi. Nate Hozjan je odigral 27. januarja 2014 svojo prvo tekmo v dresu reprezentance. Nasprotnik je bila Grčija, naši niso imeli večjih težav in so upravičili vlogo favorita. Rezultat je bil po zaslugi Krofliča, Totoškoviča, Mordeja ter Vizjaka 4-0. Istega dne, 2 leti kasneje, pa se spominjamo strelskih vaj proti Združenim državam Amerike. Na prijateljski tekmi v Kopru je bilo kar 14-0. Osredkar je dosegel 6 golov, Vrhovec 3, Čujec 2, po enega pa Širok, Petič ter Štendler. Tekma proti Združenim državam Amerike je bila zadnja pred takratnim evropskim prvenstvom v Srbiji, pred tokratnim pa je bila generalka s Črno goro. Da fante niso v tekmovalnem ritmu, je v bistvu to edini pravi preizkus pred evropskim prvenstvom. Mi si sicer nismo želeli tako, želeli smo si 2 tekme z Iranom, ampak vseeno hvala Črnogorcem, ki so nam lahko omogočili to edino tekmo in jaz upam, da se to ne bo na prvenstvu poznalo. Če gledamo samo na igrišče, torej ste dobili kakšen odgovor oziroma ste postorili, kar ste načrtovali? Lahko rečem, da neke stvari smo postorili, ne pa sigurno vse, kar v eni tekmi, glede na to, kaj reprezentanca v tem trenutku premore. Nismo probali vsega, ampak kot sem rekel, to ne bo pomembno. Po Stožicah prvi pisk je treba biti pravi in jaz upam, da bo te fanti pravi. Vprašanje, ki je pravzaprav stalnica teh priprav, čemu boste sedaj recimo v zadnjih dneh posvetili največ pozornosti? Praktično, že zdaj posvečamo pozornost taktičnim elementom, prekinitvam, postavitvam v napadu, postavitvam v obrambi. Tako bomo tudi nadaljevali, nekoliko bomo spustili do ritma. Na koncu konca želimo, da fante malo dobijo nazaj prožnosti in jaz upam, da bomo planirali tako, da bo to na prvi tekmi Srbije. To ste poslali kakšnega, da rečem, špijona na zadnji tekmi Srbije in Italije? Ne, nismo poslali dobenega špijuna, na koncu konca so tam imajo zaprto tekmo, tako smo danes imeli mi. Relativno se dobro poznamo Srbi nas in mi njih, tako da jaz računam, da ne bojamo, ko to mi nam popravili, ne vem kako presenečenje, tudi mi bomo težko to nadili, ampak kot sem rekel, pokvarjamo se seboj in se sabo in jaz upam, da bo to dal za preboj v naslednjo. Kot sem prav videl, ste igrali s 7 igralci, je to vaša ekipa za prvenstvo? Ja, blizu tega. Sicer to ni še dokončno rešiti, ampak vendarle to so potencialni kandidati, da bojo oddelali to prvo tekmo. Vkolikor bomo videli, da bo ritmi prehud, bomo dodali tem fantom še koga, tako da v bistvu v nekem dosti dobrem tempu spremljamo tekmo do konca. Se stopnjuje nervoza sedaj, ko so zadnji dnevi pred evropskim prvenstvom? Ja, seveda se je malo drugače, no? Tudi malo nervoze, ampak mislim, da to ni nič narobe, če celo prav bi rekel. Tako da mislim, da gremo po pravi poti. Te priprave na Srbijo, poznate jih do potankosti ali lahko pripravijo kakšne presenečenje? No, mislim, da presenečenje ne more pripraviti, no, pač poznamo se, tako ker mi njih, tudi oni nas,
tako da bo odločila bolj dnevna forma, da bo bolj razpoložen in manjši število napakov. To kakšen nogomet lahko pričakujemo na evropskem prvenstvu, bolj na moč, bolj na tehniko? To bi težko komentiral, jaz upam, da bo to bolj na tehniko, kot na moč. Gašper, je forma že na pravem nivoju za prvenstvo ali še kaj manjka? Mislim, da zdaj forma že mora biti na pravo mesto. V bistvu smo na današnji tekmi sam še par stvari probali, ko smo jih hoteli nekaj na nov, pa neke stare stvari tudi, da smo res videli, da je to to. Pa eno tekmo, da smo odigrali, da smo vsi igralci bili pet zraven, mislim, da je to dobro s tem. Kljub temu, da so Črnogorci vendarle skromna ekipa? Ja, ni to pravo merilo za tekmo v Srbijo, ampak vseeno drugače, kot če igramo med sabo, ko se vsi poznamo. Smo lahko neke stvari probali, vemo pa, da Srbijo bo odločila čisto druge stvari, kot danes. Kako pomembne bodo izkušnje? Mnogi ste izmed tistih, ki boste igrali glavno vlogo, ki že imate za seboj nekaj evropskih prvenstv. Vsaka stvar je na takih tekmah pomembna. Dnevna forma, izkušnje svoje dela, borbenost, vse bo odločali na tisti tekmi. Ker mislim, da kvaliteto imamo, tako kot imajo tudi oni, ampak mislim, da bo morala prevagati naša ta borbenost. V skupinskem delu Slovenija igra najprej uvodno tekmo s Srbijo, nato pa še z Italijo. Prvi dvoboj je na sporedu 30. januarja, drugi pa 3. februarja. Vso srečo našim, mi pa se znova vidimo po evropskem prvenstvu.